Tudi jaz sem bila že večkrat v prejšnjem življenju, a ne, da smo rekli, da gremo probati, a ne, tudi sošolci pa tek malo. In si vedno potem dvomiš, a ne, ego ti deluje, o, ka pa če to ni res, ali pa tudi če ti drugi govorijo, ja, zihar je res, ali ti še vedno misliš, joj, ka pa če ni, ali dokler. No, ti ful čutiš stvari. Ja. A to že skos? Ja. Ampak nikoli nisem imela pravega odgovora. Kaj vedno to je? Zato vedno si misliš, to že ni res. A veš, pa ti s to ego ti govori, pa okolica ti govori, ne moreš tega, ne moreš tek, pa ti to je čudno, a ne? In pol valjda potlačiš določene stvari. Kaj točno? Kaj je bilo tisti tako? Kaj je tvoj mogoče najbolj zgodni spomin takih stvari, da so se ti dogajale? A gre to že v troštvo? Je že povezava živalmi. Tako se mi zdi. A zato si se prej tekla lahko z Larsijem, ja, pocartala, je, pa ja. Nora. Po pa enkrat, ko si na neki točki, da rabiš žensko sam neko pomoč, a ne? Aha. Po se pa najdeš. In zato pravijo, ko se zgubiš, se najdeš. Mhm. Najdeš pomen svoje duše, a ne? Najtežjih trenutkih ja. Pol se iščeš, jo. Čeprav po eni strani veš, tako sem na primer izvedla, da že celo življenje hočem pomagati ljudem in celo življenje na nek način sem, na tak ali pa drugačen način, ne. In tudi privlačeš na sebe ljudi, ko rabijo pomoč, pa se ti kar tek izpovejo, ko te vidijo prvič, ne. In pol se zgubiš za trenutek in pol si na tlehi in pol se greš iskat in pol ugotoviš, da že zdaj ne veš, kaj bi delo in se najdeš. Da že zdaj ne veš, kaj bi delo. Ja. Torej si en čas samo se zateraš oziroma ja. si čutila tek, da pač si imela že vsa sredstva, si že vse čas vedela, kaj bi ja. Mogla. Zakaj pol, zaradi poguma, zaradi okolice? Tudi pogum. Pogum pa strah so. Mislim, strah je stvar, ko je ubila po moje do zdaj neveč san. Vsega. Mm. Pa poguma ni, pa strah, pa kaj bo kdo rek, pa kaj pa če mi ne uspe, mm-hmm. karkoli, ne, v karkoli se podaš, vse je isto. Kdaj si pa pol prekinila te vzorec? Kdaj si zraga zilija, zdaj pa dosti, zdaj pa grem je za svojim stanjem. Ja. V bistvu postopoma. Tak nekje v roku 10 let. Postopoma, pa pa reče, zdaj pa res dosti. Pa s čim si začela? Začela sem z rekijem, tak, da sem prav začela prav z neko tako zadevo. Pa si najprej bila ti kot udeleženka, pa si šla na terapijo ali si šla kar direkt? Direkt sem šla. Ampak ko sem šla direkt, ko so me oglasili, sem vedela, da že od nekde nekaj podobnega čutim. A ne? Čaki, rekla si, ko so te oglasili? Ja, kaj za reki te morajo odpreti kanale. A ne? Kako to naredijo? Kaj to pomeni? To so posebne besede, so tudi neke gibi. Aha. Predvsem pa namera. In ti potem, kaj to obred, ali to, kako dolgo to traja? Lahko bi rekla obred. Zdaj pri te navadnem rekijo 15 minut recimo. Ampak s tem, da rabiš pač določeno znanje prej, a ne? Določeno šolo, določeno znanje. Aha, se imate pri teoretični del pa te ja, stvari. Ja, aha. Smo imeli, ja. Pa pogovore, pa vse razlage. Ampak a je lahko to res tak naučeno, ali že moraš imeti kakve darove odprej? Mislim, da oboje, ampak jaz mislim, da večina ljudi, ko se sploh spustikajo takega, že čuti nekaj odprej. Mm-hmm. Ma nekaj odprej. Veda je nekaj več. Da nismo sam meso pa kri, ali da nismo sam fizično telo. Kako zanimivo, ko se mi zadnje čase ti stavki Na vsakem drugem koraku jih slišim. Se mi zdi, da se tek zavest prebuja okoli nas. Ja. Vedno več je govora v eno in istih stvarih. Pa tudi, če se s človekom začneš pogovarjati čisto tretji temi, prideš na koncu na isto stvar. In kaj si pol ti pravzaprav zrej, kak reiki deluje? Dej mi malo povej, ker nikoli nisem še si dala izkušnje reiki, ja ne vem, kako to zgleda sploh. Ja, reiki je v bistvu pač zdravljene z energijo, a ne? Zdaj ta pač navadni reiki, v suji reiki, tu poteka zdravljene s polaganjem rok, a ne? Naprimer, ti se uležeš, ne vem, rečeš, boli me želodec, a ne? In potem pač ti jaz položim roke tam gor in tu poteka zdravljene okrog 20 minut, oziroma začutiš, ko energija neha teč, a ne?
Kako čutiš? Ti ali jaz? Kot jaz čutim, da neha teč, pa da deluje. Ti pa tudi čutiš. Ponavadi čuti vročino, mravljince, prijetno toploto, srečo jih ogromno. Ogromno jih čuti srečo. Prav tistem, na tistem delu, kjer imaš ti roke. Tule deluje, a ne, tu je toplota. Mravljinci so recimo ponavadi po rokah, po nogah, tudi v glavi včasih je tak čudno občutek, srečo čutijo pa tu not. Tudi, če ne daš namere za srečo. Ampak to mi je zdi že ogromno ljudi reklo, res. Zanimivo. Že kar se vstavlja. Vedno pa dlani polagaš na isto mesto. Zdaj jaz ne delam več tega, ker sem šla delat pa eno s en reki više, v bistvu. Reče sem v kundalini reki. To je pa reki, ki ti odpre vse energetske centre in se ti povežeš z zemljino energijo. Ali? In razlika je v tem? Močnejši je. Močnejši je, pa gre po energetskih centrih, pa delaš za energijo iz zemlje. Tako da jaz v bistvu spolj si predstavljam, kako se povežem zgor in spod, kako sem jaz prevodnik in kako gre lepo energija ven iz mene, iz mojih rok in steče. S tem, da tule jaz zdaj ne rabim več polagati rok, ali jaz znam samo namero. Imam pa ful rada, recimo, da če ko se človek uleže, da grem jaz z rokami gre po njemu. Ker pa občutim, nekako ti ne opišem, neko drugačno energijo. Tam, kjer je nekaj narobe. Tudi, če mi, naprimer, ti ne bi povedala, jaz imam nekaj narobe želodcem, sam primer dajem, pa bi prišla, a mene pa tu nekaj boli, ali pa bi rekla, v redu, delima za to, mogoče malo to srčno, grleno čakro odprima, ali pa, a ne. Potem bi ti jaz ponovadi grem na začetku vsake terapijo, tekle malo z rokami, če jaz vseeno, in pol pač začutim. A ne, začutim, da je nek taki bi bil preskok energije. In pol se pač še tisto zraven zdravi, a ne. Koliko si pač ti pripravljena sprejeti? Ful zanimivo. A se pol to kar po prvi terapiji že občuti olajšanje? Se. Se. So bile tudi kar zanimive zgodbe, ko je bila prva terapija precej močna. Recimo, ena je rekla, da je, kar je bilo ful zanimivo, itak se ne preustrašiš, a je le kaj narobe, a ne? Ampak ne, to je samo čiščenje, to ni nič narobe. To se čisti tvoje telo. Tvoja energija. Recimo je rekla, da se je potila 20 minut skup. A ne? A potem, tako sem že rekla, ogromno jih občuti srečo. Marsikdo je omotičen. Pač fizične reakcije pol nastanejo na začetku. Pol se itak te reakcije umirijo, pa naprimer še po drugi, tretji terapije. Je pač fajn, da imaš mogoče malo več. Koliko približno? Jaz delam tako ponovadi 3. Oziroma vedno se pol rečem, da se bomo slišali, kak pa kaj bo, če si ti ok, če se vredno počutiš, če čutiš, da bi še delala, če že vidiš kako spremembo, no pa še gremo na več. O, ful dobro. A rabiš prej kake priprave in pošleš kaka navodila? Ne, pač ti lahko prideš direkt iz službe, pol k tebi, ne rabiš imeti prej kak dan, da off mal, da priješ spočiti. Ne, zato kar... Tak, te prej že malo pripravim, ti še kaj povem o tem, lahko tudi naredim ponovadi kako meditacijo, če kdo želi in da se pol res čisto sprosti. Veš, kaj mi povej, a moraš verjeti v te stvari? Ne. Ne rabi, ni to neka stvar, ko zdaj pač nekdo, ko je pravi, to je larifari, ne bom šel, vseeno bi čutil spremembo oziroma to energijo, tudi če ne verjamem zdaj, v te stvari. A bo kdo to čutil ali pa ne, odvisno od njegove pretočnosti? Sveda pač načina življenja, a ne, pa vsega. Moreš si pa dovoliti. Jaz ti zdaj ne morem, ker jaz tebi zdaj delati. Ja, bom jaz Barbari zdaj to naredila, ampak ti mi moraš reči, ja, lahko mi narediš. Jaz te moram v bistvu vprašati prej za dovoljenje, ali... Aha, ne, v bistvu ne smeš posegati. Ja, ker je to poseg nekoga. Ja, itak, saj. Ampak recimo, če pa zdaj pride nek, ne vem, ponavadi so, recimo, moški tisti, ko pač vedno so, kam imaš ti to, že pač doma vem, od kristalo do vsega, več kaj je zdaj to, pa ne vidijo tiste vrednosti, da nam zdaj kogarkoli žalila, so tudi drugačni, ampak če se pač en, ki res ne verjame v te stvari, pa ti da dovoljenje, da lahko delaš terapijo, bo čut učinek. Sve tako se rekla, odvisno od njegove pretočnosti, kak je že odprt. Lahko, da ne. Lahko, da ne bo čuto v celem postopku, tako se rekla, mravljince v toplote, bo pa čuto učinek. Kaj boš pa ti čutila? Isto je, ti boš pa čutila vse? Jaz čutim, ja. Ti bo čutiš. Jaz čutim.
Jaz se odprem pa čutim. A si pa ti tudi na sebi to probala? Mislim, da si šla ti na terapijo reiki. Je kdo na tebi izvajal? Ja, so tudi, ja. Tak da tudi veš, kak je to ja. Kontra. Ja. Ful dobro. Je res. Tak, prav srečna sem, da sem se srečala s tisto osebo, ko mi je lahko pomagala pripeljati sploh do prve te zadeve, da, da me ne pripotisnala naprej. A bolj zdaj pridajo ljudje tek z fizičnimi problemi, ali pridajo tudi s čustvenimi, s kakimi takimi blokadami? Oboje. Pa se lahko tudi kakje travme razrešuje z rekijem? Lahko tudi, ampak jaz ne delam toliko z rekijem tem. Jaz delam bolj na fizični ravni, pa potem kaka čustva. To bolj. A pa pol recimo, tako si reka, če nekdo pride z bolečino v grleniča, vzim v grlo, pa, to, pa pol ti opaziš, da se nekaj dogaja tudi v trebuhu, mu to pol poveš, ali ti to samo porihtaš? Ja. Pa... Ne. Jaz pol povem čisto vse, kaj se je dogajalo vmes. Prašam seveda, če si kaj čutila, a ne, kak si se ti počutila. Potem pač povem vse, se rekla, le upam, da ni kaj narobe, ponovadi ni. Tule sem ti še malo energije spustila, oziroma energija je stekla. Tako ali tako energija, v bistvu energija gre tja, kamor jo telo potrebuje, kamor je ti rabiš. In itak pol steče. Tako sem, tako nogo, tako prste na nogi, a ne? Ja. In pol steče. Na vse to, a viš, ko pri jogi imamo isto, tudi isto, ko delamo asane, pa pa na koncu šavasani, pa pa pustiš, da gre energija tam, tako ko rabiš. Točno, tako je, tako steče. Tam je tudi na koncu, ko je šavasana, taka fajna mala meditacija. Se mi zdi, da se ful težko pol ven zbudim, tak, da se ful sprostim. Padeš čist na ter. Tam je, da imaš res fajn vse. Ko je, tam je tudi vedno tako različna energija na jogi. Nekaj častih jaz ful opažam, ko recimo se uležemo, pa je tišina, včasih ne steče, včasih je taka težka energija. Prav čutim vas, da ste utrujene, da ste imele ful naporn teden. Po drugi strani je pa včasih pa tako lepa energija, pa tako močna, tudi na koncu pol, ko za zvončki pocinglam, se mi zdi, da jo zareže, tako da bi prerezalo neki. Takrat prijem pa domov povedno rečem, danes je bilo pa fajn, pa reče, ali pa kaj pa je bilo? Ne vem, ampak danes je pa bilo. Več je tega, ampak vem pa, da takrat, ko so pa, pač jogike, ko ste otrujene, ko to je pa tudi, jaz čutim tako težo. In verjamem, da ti tudi pri svojih strankah pol čutiš na tak način, da jo. Ko je res neka bolečina, ko so zastala čustva pa blokade, tudi ti pol to kot terapeut čutiš. Kako pa pol daš ti to ven? A veš, recimo, ko greš ti z rokami čez in ti čutiš težke energije, pa to potem, a lahko rečemo temu težke energije, ne vem, recimo, na ta način. Pač... A moraš ti to pol dati sebe, da se ne tebi kje nalagajo pol tem stresnem? Ja, se pol izčistim. Tako jih se grem pod mrzlo vodo, si grem roke umiti, da pač prekinem tisti tok, pa pole, da prijem malo k sebi, no, da ne čutim več toliko energije, tiste, da mi ni tako vroče, da me ne več mravlinči. Potem se pa ščistim, jaz pa močil reki, ja pač dam namero, da se ščistim. Aha, pa sama na se usmeriš. Ja. Torej lahko tudi sama zase to delaš. Ja. Dobro. Ne delam več to z namero za sebe, ko pa da se mi kar vključi. Aha. Da se mi kar sabo vključi. Posebej vidim, ko sem utrujena zvečer, pa se sprostim, ko sem bolana, tako ali tek me kar mravlinče. Teda že včasih zvečer... pred spanjem, ko mi začne kaj mravlinčiti, o, kaj je narobe, veš, tako, no, kaj je narobe, da se mi je zdaj samo prižgalo, da tak močno čutim. Ful zanimivo. No, je pa že ful zanimivo to, ker zadnje čase pri strankah, ne, pri prijateljca, kakrkoli, komorkoli delam, ponovadi, tako se rekla, stojim. Pa to še vedno tako delam. Zdaj se pa že malo usedem, a ne? Ker to lahko delaš tudi na deljavo, kakorkoli. No, glavnem, jaz se potem še usedem, sama zamižim, a ne? Pa se sem prepustim toku. In vidim določene slike. Določene občutke dobivam, določene okuse, tako določena sporočila, a ne? Jaz to potem stranki tudi povem, in rečem, lej, lahko verjameš, lahko ne verjameš, ampak mogoče pač so ti te stvari, ko sem ti jih zdaj povedala, lahko pomagajo tudi za prihodnost, a ne, kakorkoli. A lahko,
Daš en primer, kaj recimo vidiš? Recimo. Lahko si tudi zmisliš, ampak pač primer. Ne, ali pa recimo, ko vidim eno številko, de, pa rečem te za foro, poglej na Google, kaj pomeni ta številka, pa mogoče ti bo kaj bolj jasno, a ne? Ali pa ne vem, vidim zeleno baro, de, idi v naravo, a ne? Ali pa, zadnji je bilo ful zanimivo pri eni, koprivov čaj. Se je rekla, pi koprivov čaj, ne morem ti razložiti, zakaj, ampak jaz sem dobila tako občutek, da pi koprivov čaj. In je rekla, veš, da ne maram preč koprivovega čaja. Je, pobjeba že piše, ej, sem si šla kupiti koprivov čaj. Za kakaj? Za neki, neki je imela, že občutila sem, da bi imela neki z ledvicami, a ne, in vem, lahko, da so dobila pač potem informacijo za tako koprivov čaj. No, verjetno. Pač take zadeve, a ne. Ti greš pol v bistvu na neke vrste meditacijo. Ja, tak padem not, ker zamižim, padem not. Tako bi, jaz se to razlagam tako, da se povežem pač s tisto osebo, ko je tam in dobim za njega kaka sporočila. Kaj pa, ko si rekla okuse? Ja, tudi zanimivo. Prav okusiš? Ja. Tako da bi zdaj koprivov čaj ja, okušala, pa jim bojovi. Mogoč čokolada ali pa kake take zadeve. A dej nehi. Mislim, verjavim, sam je to, to je pol jasno čutnost. Verjetno. Ker okus. Ker je okus. Ja, se tudi občutiš kaj, kako žalost, kaj takega. A si kdaj vohala stvari na tak način? Nisi še imela izkušnje ne. S tem, da bi tek ker, prav vohala. Ker meni se pa glih to zgodi. Aha, jaz pa zavoham stvari. Ali recimo, moj deda, ki je že pokojen, on je imel tak specifičen svoj von, ne vem, pač kolonska ali kaj pač. In jaz še zdaj časih, ko jaz rečem, jaz voham dedana. A, na tak način. Tu je. Ja, ja, in ja, na to. In je bilo to takrat, po njegovi smrti, jaz sem ga zavonjala takrat, ko je bil tu. In se mi zdi, da še parkrat pol življenju se mi je ta von. Tak ne vem, to. Ali pa, ko ja ni recimo barve vidijo, pa to. Kožo, ja. To jaz recimo, ne? Ali pa tega bi pobarva, ampak ja, von. Tako si rekla, da je okusno, zato sem se spomnila. Tudi okus, ja. Na tak način. Drugač, sem že večkrat prebrala, da če ti, tako si rekla, zavohaš nekoga, tako je bil pač pokojni ja. Deda, da je verjetno te tam prisotno krok. Sigurno, takrat je bil, se jaz sem se tega zavedala, ja. Pa jaz sem, hvala Bogu, imela doma podporno okolje, da pač so čist prejeli to in mi je bilo normalno, ker dejansko jaz sem takrat doživljala čist neke posebne procese, jaz sem dobila čez 39 vročine v trenutku, bruhala sem, vedla sem, da se nekaj dogaja v sobi in vedla sem, da on hoče nekaj izražati preko mene, jaz sem bila te osnovna šola še, ampak sem bila že tukaj, sem pa vedela, da je on. Ne vem zakaj, ampak vedela sem. Sem sicer pol ga čisto enkrat tekle poprosila, zdaj pa nekaj, ker mi je bilo too much. Fizično mi je bilo too much. Nisem, veš, ne, moraš biti star, ne vem, 12, 13 let, pa te naenkrat zakuhaš, pa izčrpujoče je bilo. In se je pol res to malo umerlo, tako da bi pač sprejel mojo informacijo in me je pustil primer, ampak zdaj še vedno pač začutim preko oha na tak način te stvari. Ja. Pa se, ful zanimivo. Pa veš, kaj ti je hotel sporočiti? Mislim, si pol ugotovila, kaj ti je hotel sporočiti. Ja, neke družinske stvari so bile, pa so, pa ne vem zdaj koliko še, jaz sem pol res te stvari mal pustila na stran. Niso se toliko mene tikale. Bolj sem imela občutek, da sem edina bila toliko prevodna, da je lahko prek mene. Aha, da je pol prek tebe. Ja, tako da na ta način. Pa ko sem jaz malo se zaprla, so se pa tudi te stvari pol nehale. Tako da, ja, definitivno so pa bila še neka sporočila, ko smo vsi v bistvu pravzaprav vedeli, za kaj se gre. No. Tako da so to taka posebna stanja, ja. Ko najprej ne veš, ali bi jih z vsemi delil, ali ne, eni te tako malo smešno gledajo, če poveš na glas. Samo se mi zdiva, da smo vedno bolj odprti. Vedno bolj, ja. Zdaj, eno je, če ti to skozi doživljaš, po moje zna biti kar naporno, no. Da si tako dovzeten za energije, da te pol to lahko že obremenjuje. Si imela kdaj občutek, da bi ti bilo too much? Časih imam. Maš? Časih, ja. Ampak pol se pač, tak bi rekla,
odrežem, po se malo zaprem, po se jaz malo zaprem, zavestno, ker se moraš. Ja, to. Ali... Isto sem jaz pa naredila, zavestno sem, nekaj zdaj pa dovolj, stop, ne moram več. Ja. Pač delam na tem, da to potem predelam in grem naprej in se potem spet odprem. Tudi odvisno od fizičnega počutja včasih. Pa pač ne moreš enostavno, a ne? Po utrajočem dnevu greš v trgovino, pa tam, ne vem, ogromno ljudi, pa ne vem, kaj čutiš, pa... Ja, pa pa rečeš, zdaj pa sem malo. Zdaj pa se sem vred spravim, pa naprej. Ali je ima to povezavo s tem, ko pač smo ljudje, ko nas nakupovalni centri totalno izčrpajo? To pa res. Pa tako so včasih res rada hodila, pa uživala v šopingu. Tako vidim prav, da mi je zdaj prav muka iti. Tako si rajiš... Ker prek interneta naročim nekaj, večina. Pa se je fajna, pa ko gre s kolegico, neko doživetje, so vseeno. Ja, meni se tudi zdi, pač, hvala Bogu, ne vem, jaz pa nikoli nisem bila nekaj tak ful rada po trgovinah, ampak res ti stan tak zmatrana, po moje, po nekem pohodu ne bi bila tak zmatrana, ko pa po enemu shopping centru, sploh teh tavelkih. Če grem, ne vem, ko greš na tržnico, ko greš nek mali market ali pa kaj takega, to ne. Ono, kar je pa vse večje, je pa... Je pa požirate na trdu. Ja, točno to. Ej, ti še nekaj drugega delaš? Pa ja, sem začela. Lansko leto se še z ničim ukvarjate. Še bolj taka, iskreno povedano, ful taka za mene strahospoštovanje res? Čutim do tega. To pa zato, ker ne vem, kaj pričakovati. Hipnoza, torej, to je stanje. V katerem naj bi bil človek zavest, pri zavesti, a ne? Ja, čisto pri zavesti, čisto. Ampak, a veš, jaz, pa mogoče še marsikdo, takoj, ko slišiš besedo hipnoza, slišiš to, kar smo videli v risankah, v ne učke, ko so mleči zmešane in nekdo, ki je pod hipnozo, je out. Pa nekdo, ki je pod hipnozo delal, ne vem ka, a ne? Točno to. Pa ni res. Ampak to ne moreš. Prvo kot prvo je hipnoza... Stanje, tako si rekla, to je naravno stanje, ki ga doživljamo tudi vsak dan. Ne? Recimo tudi ljudje, ki so malo bolj dovzetni za to stanje, doživljajo to še bolj pogosto. Ne? Naprimer, ti greš na sprehod, se daš v bistvu tudi v hipnozo po eni strani, ali pa ko se peleš od točke A do točke B, pa se včasih ne spomneš, kako si se pripeljal, ko si, tako bi rekla, v nekmu transu, rečma. To je tudi hipnoza. Potem, naprimer... Če gremo malo nazaj, korona, ko je bila, to je bila tudi množična hipnoza, naprimer. Ne? Sej ljudje so se še samo te menili, neč se nič drugega več nismo vedli. Naprimer, ko gledaš televizijo, si tudi, se tudi daš hipnozo včasih. Aha, to pomeni, da v bistvu hipnoza pomeni, da v tistem trenutku so tvoje misli obremenjene oziroma si osredotočen samo na eno stvar. Ja, mislim, in bolj dovzeten si za določene stvari. In to tudi, kar so nam kar so filmi naredili in risanke, ko si rekla, tete, ok, pa te stvari, da lahko ti delaš pod hipnozo, karkoli hočeš, so naredili tak nefer za hipnozo, hipnoterapijo, da je groza res. Ker s hipnozo so že delali brezbolečinske operacije že stoletja nazaj, ko niso še poznali teh, anestezija. Ko ti dajo gr, anestezija, tako. So operirali s tem, a ne. In tudi, če današnji dan poznamo, naprimer, brezbolečinske porode, če zdaj malo pres... Ja, ja. Kačema stvari, a ne. To je ful zanimiva tema mi drugač. Jaz osebno tega ne delam, ne še. Pipa nekočno. Kaj rabiš za to, da lahko to delaš? Na kak način se pripravljaš? Je to tudi isto šola, tečaj? Ne, to je v bistvu del hipnoze. Ne? Ti v bistvu enemu človeku sugeriraš, da ga ne boli. Ok, razloži. Ne? Na kak način? Mal teže ti razložim čisto to določeno za čisto ta brezbolečinski porod, ker se sama nisem s tem ukvarjala, ampak izvajajo to. No, tudi ta moj učitelj, ko sem se pri njemu izobraževala, on je to en čas zelo delal. No. Zelo delal. In je pač rekel, da so tudi ženske rodile tudi brezbolečin oziroma no, bi se dalo še pač o tem meniti, kakrkoli. Zdaj, se, tako se rekla, jaz ti malo težje razložim čist o tem brezbolečinskem porodu, ampak jaz gledam na to kot čisto ostala druga brezbolečinska stanja.
Mm-hmm. Ok. Ko pa recimo imaš ti svoje stranke, pa, pa jih popelješ v hipnozo, greste pa ponavadi v ta stanja, zakaj? A pridajo tudi s bolečinami, hočejo kaj takega predelati? Pridajo tudi s fizičnimi bolečinami, ampak ne vzamem polč vsakega s fizično bolečino, ali sveda jaz ne morem, jaz ne vzamem nekoga, ko ima res neke teže medicinske probleme, ne vem, zelo mnoge. Vzamem ga lahko, da mu olajšam bolečino, a ne, sveda. Ne moremo pa jaz, ne more si pa on noge zaceliti tam, a ne, v trenutku ali pa v mesecu dni. Ne rabim ne take zadeve. Pa bi se to drugače je sploh možno? Da se dogajajo res take močne spremembe v telesu s pomočjo hipnoze? Da se bo noga zacelila, ne. Mm. Je še to je tumačeno. Ja. Ja, da moje mnenje je, da je. Ampak to, kar se zdaj pogovarjamo, to je medicinsko čist priznano. Hipnoza, je tudi hipnoterapija. Medicinska hipnoza se reče, obstaja Aha. tudi. Kar pa jaz delam, je pa terapevtska hipnoza. Ne? Zdaj, nekaj razlike sicer, učinek je potem isti. Tako bom rekla, ne. Zdaj, no, tako smo se že prej menile, da so potem v risankah, ne, naprimer ti ljudje, ko so bili pod hipnozo, pod stanjem hipnoze, delali tam ne vem ka. To je tudi laž, zaradi tega, ker ti pod stanjem hipnoze. In če ti jaz potem sugeriram, naprimer, tako bom dala kar naprimer, bom najlažje razložila, ali recimo Barbara, ti si prišla k meni danes na hipnozo, naprimer za primer ene fobije, a ne. Jaz ti pa med hipnozo sugeriram in ti govorim, da pojdi vropat banko in mi prinesi denar. In ti, če imaš tako moralo, da je kraja banke, da to ni prav, da delaš, ti tega ne boš naredila. Ti boš skočila ven, ali kaj mislim skočila ven, ti se boš premamla, kaj ti je, kaj delaš, ali to ne bom delala. No, lahko pa, da boš tudi ostala v hipnozi, pa bošla pa mi vropala banko, a ne? Če bo to v skladu z mano. Če bo to v skladu s tabo, ja, tak da to je čista laž, ja. Ampak, ko si pod stanjem hipnoze, a se sploh dejansko premikaš ali obsediš? Ti obsediš, obležiš kakorkoli, če ležiš, obležiš, no, ne drugače. Če sediš, obsediš, lepo se namestiš, najprej te jaz skozi besede čisto sprostim, a ne, fizično, najprej potem mentalno sprostim in potem začnem delati. Zdaj, ti se zavedaš čisto vsega, tudi vse zvoke slišiš okrog sebe, slišiš moj glas. Mižim ali gledam? Mižiš, prosti, mižiš. Potem spomnila se boš tudi vsega, večina vsega, no lahko da, ker si v zelo močni relaksu, a ne, zelo močni sproščenosti, da lahko da bo kaka beseda moja ti ušla, ampak to malo, tak da spomneš se vsega, a ne. Je pa tudi dejstvo, da se v hipnozi lahko tudi lažeš. Čeprav ne vem, zakaj bi kdorkoli priš na terapijo, ali pa... S kakim namenom bi se lagal? Lagal? Komu? Mogoč, ker mu je neprijetno tam, ja, recimo z mano, a ne? Aha, torej, če bi me ti recimo, ampak, ko sem v stanju hipnoze nekaj vprašala, oprosti, ko sem jo, nekaj. Če bi te jaz nekaj vprašala, ti mene vprašala, pa bi jaz vedla, pa bi me odgovora bilo sram, se ti razlažem. Se mi razlažeš, tako. Samo to je res čisto brez veze, da se zlaže, zaradi tega, ker pol ne moremo tak razrešiti zadeve, zaradi katere si ti prišla, a ne? Recimo, sem primer, če delamo na strahu, naprimer, evo, strah pred tekočimi stopnicami, naprimer, a ne? Ti prideš, da te je strah tekočih stopnic, a ne? In na zavest, nem nivoju si ti že delala, si ti že premagovala ta strah, si že šla na stopnice, je že ta placebo efekt deloval, a ne, si se že malo pelala, ne vem, kak tedni delovalo, pa te je bilo spet strah. Potem mi rečeš, jaz mislim, da me je v 8. razredu en potisnil tam po stopnicah navzgor, recimo, pa sem se malo poškodovala, jaz mislim, da je tam problem, ali... In potem mi dve gremo v hipnozo, delamo hipnoterapijo, gremo nazaj na ta dogodek, kako se ti je to zgodilo, a ne. In ti v bistvu ugotoviš, da ni to ta dogodek, pravi dogodek, ki ti povzroča strah v 8. razredu, ampak se ta dogodek navezuje še naprej, ne vem, ko si bila stara 4 leta,
si se peljala po tekočih stopnicah s svojimi starši in si se ustrašila, ker je nasproti, ne vem, prišel klovn. In si se ustrašila in zato imaš ti testo zdaj v sebi. Ali? No, ti bi se mi pa lahko tu zlagala. Pa bi te bilo sram, da bi mi ti rekla, da si se ti ustrašila klovna, pa bi rekla, da ne vem, da je mama potisnala. To je pol brez veze. Mm-hmm. Lahko nekaj naredima, ampak tu je zdaj še problem, pa še klovn. Ok, zdaj sem naredila, zdaj smo obdelali dve temi v eni v bistvu, ampak ja. Razumem, ja, razumem. Fuz, in kako dolgo davčno zdaj pa v bistvu lahko greš, kaj pa če se sploh... Ne, tek te bom vprašala. Če imam jaz en dogodek, ki mi je povzročil fobijo, strah, ja, pa se ga sploh ne zavedam, a ga lahko prek hipnoze najdemo. No, sej zato je hipnoza. Ker tako se rekla, ti se spomneš teh tekočih stopnic v 8. razredu, ko te je ta fant potisnil, ti se pa ne spomneš, tak zdaj na zavestni ravni, pa tako se mi dve menima, da si v bistvu pri 4 letih videla tam enega klovna. Mm-hmm. Zato greva mi, da je pod zavest. Koliko nazaj pa la greva? Če greva v to življenje, greva čist do... Do rojstva. Lahko gremo še tudi ja. Prav spomneš, prav lahko imaš slike iz, ne vem, pri svojih 4 mesecih, ko sem jih imela. Lahko, ja. Wow. Lahko pa gremo še nazaj, ja. Še nazaj? Še malo nazaj. Veš, koliko življenje nazaj. No, kaj pa pol to pomeni? A to pa je pol, ne vem... pridem z namero, da greva še bolj nazaj, ali se to lahko, recimo, če imam jaz zdaj v tem življenju en dotičen problem, a je možno, da izvira iz prejšnjega življenja? Jo, ogromno je tudi teh primerov, res. Pride en človek tudi, recimo, bojim se letal. Ne zdaj, da se peljem z letali, ampak to je tudi en konkreten primer. Bojim se, ko letalo, kot čujem letalo in ga vidim, se bojim, da ne bo letalo padlo dol na hišo strmoglavlo in moram nujno si bunker pred hišo narediti, a ne? Nujno, to je treba zdaj, zdaj. In potem, ko letalo gre malo naprej, ta strah in pač ta občutek gre, a ne? Ok, v redu, probimo, naredimo. Okay. Odkot izvira ta občutek, čuden pred letali, a ne? In pol sveda greš prek občutka, greš na... preteklost, a ne, odkot to izvira in to popelje potem na preteklo življenje. Kak veš, da je to pa preteklo življenje? Kak se ti pa to nariše? Ja, to slike vidiš v večini. V večini vidiš slike. Tudi čutiš, jaz recimo tudi čutim kaj. Občutke, ko sem jih teh doživljala. Aha. In pač slike vidiš, stvari vidiš. Torej, ti si tudi bila že v svojem prejšnjem življenju. Tudi, ja. A je to, lahko deliš? Lahko delim. In v bistvu lahko delim tudi zato, ker je precej otepljiva zadeva. Tudi jaz sem bila že večkrat v prejšnjem življenju, a ne? Smo rekli, da gremo probati, a ne? Tudi so šolci pa tek malo. In si vedno potem dvomiš, a ne? Ego ti deluje, ka pa če to ni res, ali pa tudi če ti drugi govorijo, ja, zihar je res, ali ti še vedno misliš, joj, ka pa če ni, ali? Dokler. Si ti, recimo, točno tako je bilo, jaz sem imela pač želju iti v eno prejšnjo življenje, kjer sem imela mogoče kake posebne darove, a ne? Kako moč, kjer sem nekak zdravilc. Kar koli, a ne. In potem s to sošolko se rekla, ajde, greva probati, a ne, kje je bilo kaj. In potem greva midve v eno državo, smo šli v Italijo, mislim, me je ponesla nazaj na to življenje, jaz ni povedala, da sem bila tam v Italiji, povedala se mi, da sem bila na Siciliji. Jaz, ok, spoznam pač tek mali Italijo, določene meste, pa to sem že tudi bila, na Siciliji še nikoli nisem bila, potem sem ni povedala za točno določeno mesto, razložila sem ji, kaj sem bila, razložila sem mi kraj, ime kraja, a ne, na tistemu delu, pa take stvari, a ne. In potem, ko me ona da nazaj ven iz hipnoze, ona si je pa med tem vse zapisovala, a ne, pa itak sma snemale, snemam pač vedno, pa še zapisovala se in se rekla,
Ah, ka pa vem, no, a greva midve pogledat, kdo sem bila, tako no, kje sem bila, in smo našle tisti kraj, v Italiji, na Siciliji je bil tisti kraj, tam, ko sem bila. In to je bilo za mene tisto fizično potrjeno, ja, le res je. Ker ne bi mogla drugače vedeti recimo, o tem kraju. Isto, podoben primer je bil z eno, ko sem je delala nazaj v prejšnje življenje, a ne. Tudi, ona je pa bila v Franciji, ja, in tudi ne pozna Francije, ni še nikoli bila, noben pač tudi ne potuje nekaj tek fest, a ne. In točno je povedala, katerem stoletju je bila, kdaj je bila, kaj je bila, opisala mi je tisto dvorišče, skoraj do potankosti, ime, kraje, vse, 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 in grema gledati in je rekla, evo, točno o tem sem ti govorila, pa je zli, ama se ti zabavaš, pa res je to, pa res je točno to, kar je bila na tisti slike. Pa vem, da ni ona prej kadarkoli to googlala ali pa gledala. Ja, misliš, da če bi šli po listkat rojstne liste, pa te stvari bi našli? So že pravili, da so šli do svojih grobov, ja. Wow. Grobo. Zdaj za resne liste ne vem, ampak so pa bile že informacije. Torej je lahko občutek, ko imaš enkrat nek feeling, da te nekam vleče ali pa da si nekje že bil, da izvira to iz prejšnjega življenja. A je lahko tak močen feeling, ker a ti lahko povem svojo izkušnjo? Jo, prosim. Nikoli v življenju še nisem bila v Indiji. Delam pa jogo in ajurvedo in več, ko se v tem učim, bolj kot tem berem, bolj se mi zdi, da stvari vem že odprej in če mi kdo reče, jutri greš v Indijo, v redu grem. Ker bo tako, da grem domov. A, me kar mrazi tekle. Ker Indija mi je tek, pa mi vsak reče pol, pazi, kulturni šok bo. Pa ne vem, če bo klih meni kulturni šok, ker mi je, ne vem, zakaj jo tek čutim. To recimo ena stvar, ko bi jo jaz mogoče preko hipnoze rada enkrat slišala. Veš, ko sem ti rekla, da me je strah hipnoze, pa ne toliko strah, z vidika, kaj bom tek zvedla, ampak jaz bi šla v hipnozo bolj iz vidika raziskovanja, radovednosti, kaj sem bila, zato ker nimam odgovora, zakaj me v Indijo tek vleče. To bi je dobila odgovor. Ni mi jasno, plus tega, da vedno, ko se s komorkoli primerjam svojo kožo, jaz sem čist rumen tem kože. Prav rumen, tudi ne vem, ko si make-up zberam, in meni vedno, jaz sem rumen tem kože. Tako da bi pač že imela nek pigment od tam ali kakrkol. Verjetno je kakva povezava tudi na tem. Lahko greva pogledat. Ne, res je ful zanimivo. In tudi takrat prej, da sem jaz pol se šla v ajurvedsko šolo, pa vse, je takrat tisti zdravnik, ko me je prepoznal v množici vseh poslušalcev tam v dvorani, pa je prišel do mene, pa je rekel, ti si naša, ampak si se tu rodila. To je še ena taka potrditev bila meni, da nekaj je, ampak ne vem, še vedno ne kaj. Še vedno ne vem kaj. In ko jaz slišim indijsko glasbo, nekam me ponese. Veš, tako včasih slišiš, ne vem, si na dopustu neki tuje države, pa slišiš domačo slovensko muziko, pa si misliš, aha, te dom. To je dom. A veš, na taki način. Ja, vem, in ko jaz slišim indijsko glasbo, mi je isto dom. In čas imam kar feeling, da če bom šla tja, bom kar točno vedela, v kjer ulicu mu niti. Kaj veš, ali veš, kaj je bilo to mogoče tudi bolj zanimivo raziskati, ko bi, ne vem, če bi enkrat to naredila, ali pa enkrat, ko bo šla to, zakaj? Zakaj je to zdaj tako stalo? Zakaj imate to življenje tako pliv zdaj na tebe? Kaj je tisto, am si mogoče kaj nerazrešenega pusla, ali mogoče nisi tam dokončala svojega poslanstva v tej smeri, mogoče si se že tam s tem ukvarjala? To mi je zdaj tekle, sem se spomnala na to, mogoče je bilo preveriti. Ampak obstaja pa očitno neka povezava, če te prav razumem. Ja, je to, ko sem prej rekla za tisto letalo, in se je, problem je bil v prejšnjem življenju, se pravi v življenju tega pilota. Ne vem, a smo vela do konca, ko sem mislim, da smo prosti, ne. Preskočila, ja. Smo se nekaj, tudi jaz čas je tek malo govorim. Verjetno sem te jaz ko bi vse rada povedala naenkrat, pa nekaj ne. Torej, gospod je bil pilot? Gospa je v bistvu bila, no, ki je bila v prejšnjem življenju pilot. In je zato je bila bolj taka povezava. In je bilo najprej treba razrešiti tisto stvar tam, v prejšnjem življenju, v življenju pilota, da se je tudi potem, zdaj ta strah, da bo letalo strmoglavilo tule zdaj izničil. Zdaj, kako to pol delaš?
kako dokončaš stvari v prejšnjem življenju? Dejansko, kako to zgleda? Jaz te vodim tu skozi, z besedami skozi. Imamo določene tehnike in te potem pač vodim tu skozi, da ti pomagam. V bistvu pa po eni strani, kar jaz menim tudi, da moraš ti tudi osebno to spustiti. In če se lahko navežamo na tudi primer, ko je bil, kaj točno je treba pol tam spustiti? Čustva, čustveno je še stranko pač vezalo. Pač tisto povezavo, ja. Kaj je vezalo? Pa da dogodek na nič, tako rečeno. Aha. Da bo tudi v tem življenju zdaj, da ne bo problemov. Ok, razumem. Škaj mi je tudi zanimivo, tako, ko pravijo, da otroci ful stvari še vejo za nazaj. In tako do 7. leta se mi zdi, da ti še lahko kaj povejo, pa jih nekateri ne jemljajo, tako resno. Ja, jaz nekaj, jaz bom svojega sina vse sprašala. Ako še če govori, zapiši, si snemaj ga. Ja, neko me res zanima, ker verjamem, da bi znal, kaj nedolgo nazaj mama je eno besedo povedal v nemščini. Primer je bil, bom ti čisto povedala, en večer prej smo se pogovarjali, da se bomo šli kopat. Nal še ne govori drugač. Momlja pa zloge spušča, nič kaj opremljivega. Okay. In mi se cel četrtek pogovarjamo, kako se bomo šli mi kopat. Jaz smo zvečer celo dala one pleničke grkopalne, da sva sprobala, če smo še prav. Pa smo se v zjutro zaspali in sva bila pač zaljažen, pač ne bomo se spohli. Ni panike, bomo šli pa drugič. In pustima malega tam še v spalni, si kar naenkrat on baden. In jaz pač ne vem tako točno, kaj, ne vem po nemško, to sem šla malo googlati, prevedem, kopati se. Ok, v redu, gremo se kopat, če ti rečeš, gremo se kopat. In so se pač polo mogoče pogarjala, ali kaj pa če je, tak se je temu mogoče rekla v prejšnjem življenju in ni znal drugač izraziti in je pač povedal to po nemško. Prinesel spomine, zdaj sem... A veš, spet je tisto eno, zdaj ko mi pravi, na ključ je. To je to. Posrečilo se mu je. Ja. Mogoče še bodi ta pozorna, če bo kaj takega rekla, ne? Pa ko enkrat, ko bo dovolj star, lahko tudi probaš kako hipnozo, recimo, pa kaj takih zadevi. Ja, sej to verjetno tudi ne moreš, ne vem, bi lahko za otroka sploh. Jaz kot mama, to je pomalo tudi poseg. Nekje po 7. letu se potem jela. Ja. Ampak hotla sem pa omeniti še, da nisi edina s takim primerom. Zadnje čase mi je kar nekaj ljudi pisalo ali pa mi je tekla osebno reklo, da recimo, kaj se z njihovimi otrocmi dogaja, ne? Da imajo nekaj spomine, ko ne vejo odkot, da nekaj enostavno znajo, da ene stvari enostavno vejo, da enostavno vidijo stvari in ja, tudi se da s hipnozo. Odgotoviti odkot, točno to. Pač mislim, da ne smeš pač otroka zatirati, no, a ne, potem in ne pač bo, kar bo, ne pove, kar ve. Zakaj otroci, zakaj pol to pozabiš? Zakaj pa pol ne veš več teh stvari? Po moje, ker se ne razvijaš pol več toliko stvari, pa se dol potovčeš, a ne. Tako se je vredno, ne vem, si imela kak isti primer, ko si bila mlada, mala. Ne spomnim se, se pravim, tako mi je tako, da bi mi nekdo odrezil to. Dobro, zdaj, ko zdaj že prepoznavam, pa vem, dolo tako sem ti rekla za von, da vonjam stvari. To zdaj vem, da se dogajajo take stvari mi osebno, ampak če, da se mi bi pa, kot sem bila mala, kaj dogajalo, ne vem. Sigurno se ti pa mogoče čisto ne veš, da se ti, a pa ti je mogoče čisto normalno. Ja, eno dobro knjigo sem brala, Otroci se spominjajo nebes, a si jo mogoče kdaj brala? Ful dobro. Knjiga je v bistvu sestavljena iz kratkih zgodbic staršev iz različnih koncev sveta, ki so pač poslali svojo zgodbo, kaj jim je otrok recimo povedal. To so take zgodbe. To moram, ni debela knjiga, taka ful fajn knjiga za prebrati krajša. Res imaš celotno branje kurjo kožo, ker so resnične pripovedi od tega, da se otroci spominjajo svojih nerojenih bratov in sester, ki so skup čakali, kdaj bojo šli dol se v telesi, da se spomnejo tega, da ja, mami, jaz sem te zbral, pa sem prišel do k tebi, gledal sem te dol, pa sem pa rekel, k tebi bom šel. Take stvari, ali pa ne vem, ja, z babico sva se poslovila, recimo, da je babica umrla pred rojstvom otroka, z babico sva se poslovila, pa sem pa jaz prišel dol k tebi. Veš, take stvari. Kako se ti bo en triletni otrok, ko
babice sploh poznal ni, ampak on ve, ali pa vem, da so prepoznali po fotografiji, ja, poznam to, pa je recimo ta oseba umrla pred njegovim rojstvom. Oni so se pa že srečali, gra neki. Tako. Takrečeno. Ja, ej. Ne vem. Nore zadeve so res. In mislim, da se počasi vedno bolj odpira svet za te stvari. A se ti lahko zgodi, da se ne prebudiš iz hipnoze? V bistvu ne, zato ker ti ne spiš in nisi v nezavesti. Tako se rekla že prej, da si zavesten, da se vsega spomneš. Ti si samo v globoki sproščenosti. V bistvu tvoji možgani so v teta valovih. Alfa stanje, ne vem, različne besede so. NLP je zdaj ena moderna, ko še kar reklamira, mislim, reklamo delajo za to, a ne. Tako da, ne, zbudiš se vedno. Zbudiš se, oprosti, zbudiš se, ti lahko greš sama ven, mislim, ven. Ven iz svoje podzavesti, tako izražem iz te relaksacije. No, kadar želiš. Kadar želiš, ali pa ko ti jaz rečem, da pojdi ven. Ko mi dve končamo terapijo, jaz rečem in greš lepo počasi ven. Glih, to me je zanimalo. Kaj če te vmes ful panika, pa hočeš ven? Ne vem, recimo, da sem jaz ugotovila, da v prejšnjem življenju sem gorela na grmadi. Pa hočem zdaj ven, ker me bo tam panika. Lahko grem pridan kr, ali... Lahko greš. Lahko greš ven, lahko, ok, dovolje, ampak jaz vedno predlagam, če se kaj takega zgodi, da te bo zdaj tam panika, jaz mislim, da moraš ti predelati tam tisto stvar, da ti jaz pomagam voditi in predelam tisto stvar tam, na tisti grmadi in potem počasi gremo ven. Mm-hmm. Da ne bi slučajno teti tvoj šok, ko si ga zdaj tudi doživela, ustvaril še nadaljne probleme v tvojemu življenju, nadaljne strahove. Ker se ti to vala zgodi po moje, ha? To je tisto, ko pravi, recimo, zdaj je vse v redu v mojem življenju, če pa šel, se podal hipnoterapijo, se pa lahko zgodi, da si bom življenje obrnil na glavo. A se lahko to zgodi? Se lahko o sebi zveš stvari, kot ti je pa pol v bistvu to življenje oteženo? Spet odvisno, kaj delaš, ali? Pa ka terapeut sta, mislim, ka terapeut sta, bo to jaz to rečeno, ka terapeut, kako terapijo dela, da ja. Pa ka želiš odkriti, pa ka želiš videti, ali. Zdaj, tako se rekla, pri kakih strahovih, fobih, take so ponovadi, so čisto male stvari, ali ne odkriva zdaj tople vode, je precej hitri jasno in so male stvari. Pa so pač sveta kompleksne zadeve, a ne kompleksnejše. To mora biti pa tudi terapeut pripravljen na to. To jaz mislim, ne samo oseba. Terapeut med dovolj znanja in biti pripravljen na to, da bo lahko osebo potem speljal do čistega. Ne vem. Ja. E, kaj pa je najtaka, najbolj huda, ne huda oblika, ali pa najbolj zanimiva stvar, ko si jo videla pri komu, da se je podal? Za mene je res iskreno vse zanimivo. In ful je zanimivo ono, ko po koncu hipnoze vprašaš, kako je bilo, a ne, kak si se počutil. Še boljše pa, ko jim napišem ponovadi čez 14 dni in kak je, a že vidiš kaj razlike, pa rečejo ja. Ali pa recimo na pol, mogoče še malo rabim časa. To je meni najbolj zanimivo. A je tudi treba v hipnoterapiji večkrat ponoviti proces? Se ne moreš vsega mogoče rešiti naenkrat? Zdaj, še enkrat ponovim, odvisno za kaj gre. A ne? Zdaj, določene terapije so dovolj ene, pa če delamo na pravem vzroku, določene terapije jih je pa pač potrebno več. Naprimer, če je kak strah, fobija in če smo že prvič v redu naredile, lahko, da je bilo to. A ne? Lahko, da bomo mogli še enkrat, dvakrat ponoviti, pa bo to. Če so pa hujši problemi, pač treba večkrat, a ne. Tudi kake odpuščanje, recimo, ko so poslavljanje od mrtvih, recimo, to take zadeve je pač fajn pol tudi več terapij. To pomeni poslavljanje v tem življenju od tem ljudi, življenju, ki si izgubo. Tudi to se torej da. Ja, pač, to je zaradi tega, da ne bi bilo več stvari, da ne bi bilo preveč stvari za osebo na enkrat, a veš, da... Da se res polže... Ja, ker tebi se še potem to glavi vsede, a ne, pa vse, da se ti navadiš na to, da ni preveč vse, da se, da ti, se ti ne zmeša, pol te krače. Vse, ano, je treba lepo počasiti. Pa mogoče problem za problemčkov.
Boljš nadalje še rok, ko pa, da bomo zdaj šli pa vse naenkrat. Ja, to... ja, ja. Ja. Kdorkoli bo to rekel, ne tega delati. Tako da, pa da zdaj malo presekamo to težko temo, če je hipnoza, ne rabi biti zdaj samo reševanje problemov. Dejansko lahko greš ti v hipnozo ja, tudi raziskovati, potem ko se jo vsega, me zanima, zakaj me določene stvari pritegnajo, jaz sem v prejšnjem življenju bila kaj takega. Ne rabiš jih samo kot terapijo, kot ne, tako. Ne, lahko je. Evo, lahko je za zabavo, ja. Rad bi šel v prejšnjem življenju, ampak moš priti pa z nekom namenom, z neko namero. Zakaj bi ti rad šel tja? Recimo, mene ful zanima, kaj sem bil v prejšnjem življenju. V prejšnjem življenju, v redu, te pa gremo pogledati, kaj si bil v prejšnjem življenju, a ne. A pa gremo pogledati, v katerem prejšnjem življenju sem bil ful vesel človek, a ne. A vem. Pa greš pol pač pogledati. Ja. Nima pa smisla, da bi se ti pol vračal, te ne more to tako zasvojiti, da bi si pa zdi rekel, v prejšnjem življenju sem se ful bolj šmel in pol preko hipnoze hodiš nazaj, sem zato, da poduživljaš občutke. Če tu mogoče nisi tako zadovoljen s sabo. A miš, da bi bilo možno? Probaš pač te občutke prinesti na to življenje, a ne? In s tem, kar živiš, s tem, kar imaš, da si srečen s tem. Uh-huh. Tak. Zdaj, da bi bil nekaj zasvojen s hipnozo, pa s temi občutki. Že tudi vsak normalen terapeut bi tudi na drugačen način potem se malo pogovoril s to osebo, ne, kakrkoli. Mislim, lahko hodi nazaj on, ampak da bo pa zdaj vsak teden šel nazaj, to tudi ni dobro, ali? No, vse glih to. Za osebo samo. Pa bo živelo tisto življenje, ko ga je že enkrat živelo. Točno to. Tak da. Nekaj mi še pove, a je kdorkoli, kdo že govoril tuje jezike v stanju hipnoze? Jaz osebno še nisem imela take izkušnje, to je res. Je pa ta moj učitelj govoril ogromno teh zanimivih primerov, ker on ima pa res dolgoletne izkušnje. In je tudi rekel, da se je to zgodilo. Torej je možno. Da so. Kor tem sem že prebrala si kako stvar, pa mi je bila vedno tako zanimiva, ja. Da ti lahko goriš tu jezdi, ko ga mogoče res pač se nisi naučil. Eno je, ko imaš mogoče v gimnaziji ali pa ki kak je par letnikov kak tu jezik, pa ga pol ne uporabljaš več, pa bi mogoče imel v umu nekaj. Ja. Ampak če pa ti začneš kar najlepen govoriti kitajsko. Ja, veš, da je možno. Zdaj spet odvisno tudi, kako dozeti si ti za hipnozo, pa kako globoko se boš spustil na ta, ne? Aha. Je tudi to odvisno od človeka, torej če ti bolj imaš duhovno prakso močno, pa ti bo lažje? To bi jaz mogoče celo malo ločila. Zdaj hipnoza je ni tok, posebej delo s podzavestjo, ni tok povezano s duhovnostjo, ne, kot pa delo s podzavestjo. Zdaj, pretekla življenja pa že, so že malo bolj povezano s duhovnostjo, no, tak, da bi sem malo ločila, ne. Ok, razumem. Je bolj kot tek terapevtsko delo, bolj zemeljsko, mm-hmm. Bi lahko temu rekla, no. Zdaj pa, kolikor se mi da pogovarjamo in o hipnozi si mi zdaj toliko stvari povedla, kaj se nam torej po noči dogaja, ko sanjamo? Spimo. Ja, to ja. To pa, kaj so, nekateri... Sanjamo, ja. Sanje so lahko, eni prav v sanjah dobivajo slike, vidijo stvari, ki so pol celo uresničijo, eni so... Ja. Včasih pa slanjaš take pomešane stvari, da si misliš, kako so zdaj moji možgani, to skupaj prolekli. Kako so to, ali ko je nekaj XY pride, ja. Sem tudi tam, ja. Niti jasno. Ampak tka. Ti si takrat tudi v bistvu v nekem transu, ko spiš, nekaj se dogaja. V bistvu, ja, mar si kdo tudi kakar štakoli sporočila dobiva, ne, potem v tem stanju. Seda. Seda. Pa so dejansko sporočila, ali je spet na ključ je... bom pač kar povedala en svoj primer, recimo tudi meni se je že to zgodilo parkrat. Sicer se rablo, seveda rabiš polen čas, da začneš ločevati med sanjami, ki so resnične, oziroma ko ti nekaj povejo. In sanje, ko so, tako si rekla, kar nekaj, a ne? Sanje, ko so kar tako skupaj narete. Kako bolj to ločiš? Občutek. Rabila sem kar nekaj časa, ampak po občutku. Res. Imaš kak primer? In zdaj nekaj se je tudi v službi zgodilo, ko je bilo, zdaj čisto točno, niti ne smem, niti ne bom povedala, kaj je bilo.
Ampak tek prijam službo, pa rečem, aj, sodelavka, još kaj se sanjala, da bo to pa to in... A ne vem, a veš, itak začneš razmišljati, a je to na ključje, a to ni na ključje, ne, to so sanje, že te, kar sem se vprašala, če je na ključje, ampak nikoli ni bilo na ključje, ker... in ja, in pol dejansko, kar se sanjala, se je pač zgodilo, ne. Tako da... Pa se ti pogosto to zgodi? Mesečno enkrat, recimo, tako da se zavedam. Pa da se zavedaš. Da se zavedam, to je tudi, ja. Ker recimo, meni se je pa to sem enkrat, da sem tudi pol povedla svoje sanje, pa da se je pol resnično in je bila kolegica noseča, jaz ni napisala, veš, kaj sem sanjala, da si noseča. Aha, to, ja, no, a veš, tako je. Pa, mi, pa še te nisem vedla, no, to je bilo edinkrat, da sem tako ozaveščeno tek svoje sanje delila naprej na tak delila, način, ja. Da bi bo mogoče lahko bilo res. Se verjetno imamo to vsi, a ne, neko sporočilo, kaj se je pozgodilo. Pa ne vem, tudi recimo zadnjič sem delala na nekih tabelah, ko sem jih mogla vdata, ne, in zadnji dve, in jaz sem prejšnjo noč sanjala, pazi na zadnji dve tabeli, na zadnji dve vrstici, a ne, tisti zadnji dve vrstici so nekaj zasrala, no, in pole sem si jaz v sanjah rekla, dej, če boš to delala, ko boš delala, dej, pazi malo, pazi na zadnji dve vrstici, pazi na njih, poglej jih. In veš, da jaz tisto zjutro jamen pa res paziti, karkoli bo, pol pač dan kot dan, ko se nekaj dogaja, ne. In pol jaz tisto stvar oddam in itak sta bile tisti zadnji dve vrstici čista zbrkla, ne. In se rekla, lej, pa še sanjala sem pa rekla, ampak lej. Daj, ga se nisi upoštevala, nisi pazila. Ne, pol sploh nisem študirala več o tem, ko si pol tak nek nečem ne trko delaš. To so zdaj res tako konkreten bolj primer. Bolj zanimljivo. Se si se rekla, zdaj meni bolj paziti na svoje sanje, tak dejansko. Da se jih spomniš. Ja. Samo jaz jih recimo pogosto ful hitro pozabim. Pozabiš. Ko se še zbudim, jih še vem, bi jih mogla, nikoli jih nisem zapisovala, sicer pravijo, da je fajn, da imaš en zvezek, ker za sebi. Ja. To nisem. Jih pa res precej hitro pozabim, no. Včasih se pa tik ne vem, skozi življenje, pol, ko se ti pač dogajajo stvari, se pa, ne vem, lahko sredi trgovino spomnim. O, jaz sem to enkrat sanjala. Jaz sem to sanjala. To je tako, te ti deja vu. Kaj pa to, pravijo, ja? Ali... To je tudi zdaj ogromno razlag. A ne? Jaz sem na nek način še vedno pripričana, da smo to vseeno sanjali, ker včasih se, tak buta sem se počulo, ampak včasih se pol spomnim, kak sem to sanjala. Ne vem, kak ne to povem drugače. Ne vem, tudi slišala se že teorije, da mislim brala v njih, da o tem multiversu, a ne, o teh paralelnih vesoljih, recimo, da v bistvu to, kar ti sanjaš, se dogaja v tistemu vesolju, a ne. Tudi take stvari. To so pa že pol čist... To je že pol... To pomeni, da bi lahko v tem trenutku karkoli okoli naju se dogajalo paralelno. Ja, sam, a ni zanimivo, ko se začneš to sprašovati, kaj pa če se? Sej to, in prosim se zelo pomislim, torej, ko se mi je zanj zdelo, da se me je nekaj tule šlo mimo, dejansko je možno, da je nekaj šlo mimo. Ja. Ja, mislim, lahko da smo mi, da mogoče v drugem vesolju, tak malo zdaj fantaziramo, kakorkoli, da smo, ne vem, v eni drugi sobi, da smo v eni drugi stavbi, a ne, pa da je ta hiša, zdaj sem se tek pripeljala, ta hiša ni na levi strani ceste, ampak mogoče tam na desni strani, ali... To je tisto, pač je... mi smo naučeni, da modra je modra, rumena je mi, pa rumena. Mi smo tak naučeni, ja, ne vemo, kaj se pa tam dogaja. Je pa itak veliko teorije, že ta, kaj je Steven, ta astrofizik, kaj je bil Hawking, ja, že on je imel različne teorije tudi o tem, no, a ne, ampak on je itak delal bolj na otipljivosti, a ne. Pač sej, problem je samo, ker noben tega ne more dokazati. Ja, si nekaj po malem čutimo, vedno več ljudi neke stvari čuti, noben pa ne more zdaj reči, evo, zdaj sem pa, tu je črno na belem, to pa to se je zgodilo. In pa smo vedno razdvojeni, eni v te stvari verjamejo, pa čisto sprejmejo, odprtih misli pa src, drugi pa misli, da se ti je malo spelalo. No, si za to, si za to. Si za to je tak težko govoriti o tem. Imaš zelo problematiko v življenju glede tega. Pač odvisno s kom, no.
hitro prepoznaš, hitro vidiš, lahko, ja, da te dejansko te posluša, ampak enostavno veš, da si misli svoje. Ja, a ne, ja. Se ti je že zgodilo, da kaj ja, takega. Ja. Pol pač nehaš o tem govoriti. Itak. Ko tek brez veze, ko ne boš prišla do konca ali pa... Se to, to je tako bi jaz govorila rusko, on pa ne vem, nemško. Ja. Ajde, prijem skup. Ma pa vsak v bistvu svojo resnico. Ja. To se mi zdi pa ful pomembno, se premal povdarja. Pač ljudje smo si različni, različna mnenja imamo, pač dopustimo si, da vsak verjame svojo. Dokler ti ne škodiš nekomu, pa dokler ne usiljuješ, ker to se mi ne zdi ok. Če nekdo pač določenih spoznanj in stvari ne sprejme, niso njegove, pač v redu. Čisti primer, se mi zdi, pri okoli vegetarijanstva je bilo vedno tek. Če si vegetarijanc, pač ne rabiš drugemu sili, da je tudi vegetarijanc, pač čist tak banalen primer. In se mi zdi, s temi stvarmi je pa čisto. Če imaš ti znanje o kristalih, pa jih uporabljaš, če pa nekdo jih ne, pa pač pusti. Pač pusti ga se bo to. Našlo to, če ga bo sploh daj, če pa ne, pa pač ne. Samo, ko si umela to vegetarijanstvo, pa ne vem, posledično še veganstvo, a ne? Ja. Ok, sej so tudi vegani, ko so še kar vsiljivi, a ne? Ampak so pa tudi potem vse jedci, ko napadajo v bistvu vegane in vegetarijance, zakaj pa ne, zakaj pa ne, zakaj pa ne, a ne? A, kontra, tako da se moramo dokazovati. Tega, sej pa... to, zakaj se moramo, tako si rekla, lej, spoštujem jaz tebe, spoštuj ti mene. Mm. Smo lahko še vedno prijateljna. Da, ja. Ja. Več bi moglo biti tega. Ja, itak. Ej, kaj je tvoj najljubši ritual? Ja, bolj se rada sprehajam po gozdu, imam ga kar doma za hišo, več okrog in okrog v bistvu je. Grem tja, zamižim, zadiham, ne vem, se zahvalim za stvari pač, ko si mi hvaležna, ne, mogoče dan kako prošnjo. To je to, tak. Torej, to je z naravo, tako si prirekla na začetku, čutiš povezavo z naravo, z živalmi. Ja. Evo, spet eno tako, ko si verjetno marsikdo misli, kaj govori. Objemanje z drevesi. Aha. To mi je tako, no, to te napolni z energijo. Mislim, to me napolni z energijo. Če ti delaš reiki, če čutiš te stvari, pol tudi ja. Vso živo naravo čutiš. Ja. A pa recimo, pa so pa tudi določeni take obredi, no. Ob tetih solsticijih, ko so ob enako, pač vseh tetih zadevah, a ne? Si pa navadi prinesem darove iz narave v sobo, no, naredim tak venček, dam kake svečke okrog, napišem kake namere za vse, kar sem hvaležna, ali pa mogoče vse, kar bi želela spustiti življenja v roku enega leta, naprimer, ali pa, ne vem, do naslednjega, ne vem, enako noči, recimo, malo zmeditiram, pač in je to to. Krasno, ne zame veliko časa, ampak mislim, da je kar učinkovito. Pa sej glih, to je fora, da ti neki se napolniš z energijo, ne rabiš veliko časa. Včasih težko komu tako razložiš, da... Ali pa niti ne, tek, jaz, ne težko, jaz pač kar povem ženskam, ko jaz vem, kaj pomeni busy life. Vedno se ne da in pol iščemo kar neke izgovore. Ja, imam otroke, imam službo, imam ono tretjo, nimam časa za sebe. Pa ne rabiš imeti 3 ure časa za sebe. Ja, ne rabiš. 5 minut je dovolj, 5 minut pa čisto vsak najde. 5 minut sigurno si lahko najdeš v dnevu. In pač si takrat, ne vem, tako si je, kake afirmacije, ne vem, kar kol te pač podpre. Lahko si sam 5 minut v tišini, stopiš v gost, tako si ti rekla. In se strinjam s tem, ja. Lahko biš čim smal. Ja, ampak je pa spet odvisno, kako hočeš to. Koliko želiš. Prioritete. Ali? Ja, tudi te tih 5 minut, ko si rekla, če jaz ne želim tega narediti, pa imam sam željo, pol tega itak nem naredila. To je pa tisto, ko sam govorimo. Govorim prazno, matimo prazno slamo. Tako, ja, naredimo pa nič ne za to, ja. Jaz ponavadi pol sem... Ne boljše govoriti. Ja, prosti. Ne, spoh ne, pač jaz ponavadi sem povedala, tak ja, te pa pač jamraj. Jaz točno vem, da ko sem čist raštelana, pa glih sva se zmene z prijateljico 2 dni nazaj glede meditacije, sem nekaj res, komaj že čakam, da tek malo nazaj prakso vzpostavim tako redno, ko sem imela včasih, pa tako, sam nimam cajta, sva se začele smejati, ko sem jaz rekla, nimam cajta, ja? Točno vem, da več samo dat moram na listo prioritet in pač si tudi cajt vzeti. Ni, da ga nimam. Ampak... Moram ga si vzeti, preprosto. Ja, a vidiš, in se ukvarjaš s tem...
In odlagaš, odlagaš, ampak ja, dobro, vse je to je ful, da se zavedaš, ne, da se... Ja, pač si problem, iskrena s sabo. Si iskrena s sabo, pač, ja, no, veliko kdo ni, no, ali pa pač predlagaš, prelagaš stvari. Ja. Ampak sem bolj, ko ti pa recimo res toliko zaškripa, da pač res si čist brez energije, to ljudje delamo napako, pol pa mi naredimo neki, zato ko gremo že res po skrajni meji ali pa gremo že malo čez, da čutiš na fizičnem telesu ali utrujenost ali boh ne daj še kaj hujšega, pa bomo pa naredili vse, da bo spet super in oh in sploh. Ja, pa bomo pa šli do vsakega zdravnika, terapeuta, ni da ni, ali da bo. No pa tudi to sem v bistvu razmišljala. Da je pa tudi vedno več ljudi, ko ne skoči takoj do zdravnika, ali naprimer za sebe, dobro, ok, za otroka pač peleš, a ne, itak te skrbi pa to, ampak za sebe, da ne skočijo takoj, ampak da probajo pri sebi nekaj narediti, da tudi poskušajo kakaj tudi alternativno zdravljenje kakrkoli, preden grejo do zdravnikov. Ja, jaz tudi to ful opažam. Si vedla, ali? Ja, ful, da če bi se še le dalo kak drugače. Ja, pa tudi, pa če so to... sami čaj, na primer, ali pa ja, zelišča, kak bi lahko s tem nekaj naredil. Ja, ja. Vedno več govora. Vsi se mi zdi, da tudi, če greva čistek malo gledati potrošništvo pa marketing, se nam ponujajo že, na vsakem koraku vidiš neke bio naravne stvari, a veš, že tako podzavestno se mi zdi, da nam tudi te večje korporacije malo dajajo neke take povode, no, da, da pogled, bio, ja. Ja, malo dej na sebe, malo se vzemi časa zase, mal prepoznaj, kaj res rabiš. Včasih res ne rabiš mogoče iti do zdravnika, včasih rabiš se samo do vsest. Jaz sem, moj problem je to, vsest se do. Spoči se, ne rabiš biti to na uro, 24 ur na dan. Počitek. Vem, da to je meni največji zdravilc, pač počitek, ja, spanje. Samota, ja. Ja, to. In časih je težko to, ampak ja, se mi zase vedno več o tem govori, vedno več delaj na sebi, posvečaj se sebi in tak naprej. Ja, zato pa tudi recimo, ko smo pri tebi na jogi, ne, kar je ful fajn, mi je ful fajn tam na koncu, ko rečeš, preveč zahtevamo od sebe. A to rečem? A veš, ko jaz ne vem, ja, kaj rečem? Ja, na tak način rečeš, preveč zahtevamo od sebe, vsi smo samo ne, ljudje, nek tak način rečeš in to mi je tako, no, da se še večkrat pol tega spomnim, res, se pa ne rabim nored, pa naredi vse. Za koga? Ne, se je res. Res. In to rečeš, idete tvoje besede, mi grejo tako veliko krat pol po glavi. Tako da hvala, no. Ful dobro. Res. Ne, ker to je ful ena zanimiva stvar, jaz ne vem, kaj rečem. Jaz se takrat prepustim, zapravim oči in preprosto spustim iz sebe. Včasih, to je tisto, sem ti prekla, takrat, ko je težka energija v prostoru, takrat meni ne gre. Čutim, da se mi, tako da bi imela blokado, ne morem spustiti sporočila preko sebe. Če pa vas začutim, da ste se odprle, da je zdaj energija stekla, takrat pa dobim tak pa pretok, takrat pa gre čisto normalno. In če se mi vmes zgodi, da se zavem, da se hočem poslušati, se ustavi. Torej, se ne poslušam. Ne morem se poslušati. Ker vem, da si uporabila zdaj že parkrat podobne stavke. Aha. Ker, ja, tak posebej od začetka, ko te govoriš, tete še tako fulno poslušam, ali kaj bo, ker tak tudi dojamem nekaj tak za mene, pač neko sporočilo, ko bo nam pomagalo, ne, tak pač pol to jemljamo. To, ja, vse na tak način, vasano, no. Ja, na tak način tak, da, je. Ja, in res to mi večkrat bolj ostane, tako srcu. Ja, hvala. Ja, hvala tebi, le, da daješ tudi to ven. Ne, mislim, te skupinske vadbe so itak neko tako izmenjava energiji. Tudi jaz pridem iz joge čist napolnjena. Pa jo recimo čist drugač dojemam, ko jo grem učit. Ko pa jo recimo dojemam, ko delam lastno prakso. Je to ful razlika, ampak jaz se pridem napolniti. Ful pogosto, če pridem s neko bolečino, glavo bol, karkoli, grem iz joge brez bolečin. To je ful mi zanimivo. Ali pa utrujena, pa grem od tam čist spočita. Fizično telo je mogoče malo zmatrano. Ampak lahko bi pa naredila še ne vem kaj. In se, ja, to se res pri jogi, tako si rekla, ja, napolni se za energijo, neki so tudi gibi, so neki, ja, ne? Definitivno, ampak res je pa tudi tam med sebojno. Ti meni, sam s tem, ko si tam, mi daješ ful. Ja. Tako da, ja. Ja, ful je bilo fajn te gostiti.
Ja, ful ja, imaš ja. Zanimive teme. Ja, hvala tebi. No, ne, de, imaš še kaj mi zapovedati? Imaš kaj takega še, ko bi mogoče se ti zdelo, da, je, da bi rada povedala, da, da je prav, da ljudje slišijo. Ne vem, se spomniš karkoli. Ne, mogoče to za danes, to. Ali kak bi, ne vem, še imaš ti kaj? Ne, jaz sem dobila odgovore. Ful sem bila vesela, ko si takrat objavila na Instagramu, da si super. Začela s hipnoterapijo. In evo, to je bil meni zdaj znak. Tako dolgo že razmišljam o tem. In zdaj, evo, Silvija je to začela izvajati in končno imam jaz nekoga, tek, ko ga malo bolj poznam, pa bom zelo fajn o tem pogovarjala, čist sproščeno. Definitivno bom nekoč probala. Ampak okay. Mislim, da se moram res, da se mora vsak pri sebi odločiti, zdaj sem pa pripravljena. Ja, to pač... Ni zdaj to tak, da greš kar jutr. Ne vem, ne. Sej meni ni tak, no, jaz ne. To je dojema malo drugač. Sej ni, to imaš ti med željo, pa nič to ne gre na silo. Mm-hmm. Tudi če bi recimo ti tvojega želela pripeljati, pa on ne bi želel, je pol sto brez veze, da hodi, ker to pod silo ne gre nič. Ne. Ja, nič, to moraš biti ti pripravljen za to, pa ti nekaj razčistiti oziroma ti nekaj ugotoviti. To tak da, ja. Tako da, če bom se odločila, se bomo zihar videla. Ja, lepo vej. In se veselim. Super. Tako da, hvala, sem bila ful presenečena, ko si mi napisala. I tako je bo neprejuno, jaz njom med zapovedati, ko bom jaz povedala. A veš, ono, on je prva reakcija. Strah. On je strah popolno, pa kaj ti je? Vse pa veš. Točno. Ne boš pa jaz kakih primerov ali pa te kaj je govorila. Točno to. Pa toliko stvari imamo v sebi. Ja. Toliko stvari. Bolje je bilo uno. A bi mogoče vse povedla, ne bi vse povedla, pa to bo ljudje gledali, a ne, ampak si mislila, lej, kaj, povedla bom. Ljudje to rabijo, lej, koliko oseb je, ko drži marsikaj v sebi, ko ima tudi različne povezave z duhovnostjo, pa še sploh ne vejo. Naprimer, ko se jim kaj dogaja, pa se ne upajo komu povedati, a ne. Mogoče bo pa lahko zdaj se nekako obrnali, recimo, ko bo tvoj gost, mogoče zdaj je že bil, mogoče v preteklosti, a ne, pa se z njim povezo. Da mu bo pomagal do določenih odgovorov. Ne? Mogoče smo se mi imeli, vse smo imeli kake te učiteljne pa to, ampak je se mogel bolj ko ne sam pripeljati do določenih spoznanj. Dobro, kar je tako ali tako pri vsakmu, ampak mogoče do določenega znanja, ne? Do določenih odgovorov. Zdaj pa bo lahko kjera oseba vprašala nekoga z istimi izkušnjami. Tako da hvala tebi vama, da sta se sloh podala v to, no. Ja, meni se zdi ful pomembno o teh temah govoriti, ker odzivi so točno tak, kar si rekla. Hvala Bogu, da je nekdo začel o teh stvari govoriti. Sej nekaj, da se, pa karkoli je nekaj taka tema, samo da, da se da ven. Vsaka stvar se zgodi ob točno pravem času. Ja, in ti si danes tu z namenom ob točno pravem času. In sem res vesela, da si vzela čas in bila moja gostja. Ja, ful fajn, hvala. Hvala te.